Predstavljajte si, da stopite iz domače hiše in je tam več kot 100 živali. Točno tako je pri maši. Živali dobimo iz drugih živalskih vrtov ali pa jih greoči iskati v druge države. Moja najljubša žival je kamela Aladin. Kamele imajo v grbi maščobo, čeprav večina misli, da imajo vodo. A če imaš pred hišnim pragom tako pisano druščino, imaš tudi polne roke dela. V tem živalskem vrtu ga večino sicer postorita starša, a tudi Maša in bratec Maj imata svoje naloge. Moram jim dajati vodo, pa kakšno tudi na hran kdaj, pa jim spucati kletko kakšen dan. Že toliko časa to delam, da sem se že prav naučila, kjera hrana je za kakšno žival. Ja, to je velikrat med poletnimi počitnicami, da moram, ampak se mi ne da in pol ful počas vse delam in pol še dlje časa delam. Seveda se v tako zanimivi družbi kdaj zgodi tudi kaj nenavadnega. Enkrat nam je kenguru ušel in polej smo ga lovili med vinogradi. A v veliki večini je za Mašo opazovanje živali in druženje z njimi kot sadje in zelenjava za ježevce. Sladica. Občutek imam, kakor da se pogovarjajo z mano, zato ker spuščajo neke glasove in ful se sprostim, pač, če sem z njimi. Njena najljubša živalska družba pa je čisto navadna mačka. Pač, ko sem žalostna, se ful rada tako pogovarjam z njo, pa ji ful jo rada božam. V Mašini družini se morajo torej vsi člani, tudi živali, med sabo dobro poznati in živeti v slogi. No, tako kot vsaki drugi.